besedi županjo občine Črenšovci, gospo Vero Markoja. Gospa županja, izvolite. Spoštovani predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, dragi obiskovalci, veliko veselje in čast mi je, da vas lahko pozdravim tukaj v predsedniški palači. V imenu vseh nas, Prekmurcev, občanov in občank občine Črenšovci, ki smo hvaležni, da lahko danes na praznik združitve prekmurskih Slovencev z matičnim narodom tukaj predstavljamo domoljubje. Praznik združitve prekmurskih Slovencev z matičnim narodom smo skupaj z vami, spoštovani predsednik, obeležili včeraj z osrednjo regijsko prireditvijo slovesnostjo v Črenšovcih. Pred spomenik Jožefu Kleklu starejšemu ste 10. zapored položili venec. Ponosni in veseli smo, da v Črenšovcih vsako leto obeležimo ta praznik. Naši občani in občanke že tradicionalno organizirajo različne prireditve. Med temi je domoljubno kolesarjenje s polaganjem venca po branikih slovenstva. Po naših domovih smo pod sloganom Kupin in izobesim slovensko zastavo izobesili že več kot 250 slovenskih zastav. S tem spodbujamo našo ljubezen do domovine in se še posebej trudimo krepiti ta občutek pri mladih. Za ohranjanje spomina na Jožefa Klekla starejšega, publicista in velikega aktivista, zaslužnega za priključitev Prekmurja k Sloveniji, je na sedežu občine ponovno deluje tudi ustanova Fundacije Jožefa Klekla starejšega. Spoštovani predsednik, iskreno se vam zahvaljujem, da podpirate naša domoljubna prizadevanja. Vaša prisotnost v Črenšovcih nam je vsakič dala moč in pogum za to, da smo vedno znova začutili, da smo Slovenci in Slovenke. Hvala vam, da smo lahko skupaj z vami doživljali srčnost slovenske krajine. Tako smo v teh letih skupnega praznovanja stkali neko posebno vez, ki nas bo navduševala vsekakor tudi v prihodnje. Iskreno se zahvaljujem tudi vsem vašim sodelavcem na uradu predsednika, protokolarnim uslužbencem in sodelavcem Slovenske vojske. Praznik je priložnost za ponos, veselje in hvaležnost. In je tudi priložnost, da premišljujemo o naši preteklosti, hkrati pa se opomnimo, da se bomo za Prekmurje in za našo domovino Slovenijo srčno zauzemali in jo spoštovali. Iskreno vam čestitam ob prazniku združitve prekmurskih Slovencev z matičnim narodom. Spoštovani predsednik, v zahvalo za 10-letno obeleževanje praznika v naši občini in vsakoletno položitev venca ob spomenik Jožefu Kleklu starejšem smo pripravili za vsako leto en spomin in jih zbrali skupaj in vam to v zahvalo podarjamo. Hvala lepa. Spoštovana gospa županja, spoštovane obiskovalke, obiskovalci, naj v našem skupnem imenu, mojem in vašem, tukaj iz velike kristalne dvorane predsedniške palače, pošljemo iskrene čestitke ob današnjem državnem prazniku vsem
našim Slovenkam in Slovencem doma in po svetu, vsem našim državljankam in državljanom z najboljšimi željami za našo skupno srečno prihodnost. Naj povem, da sem kot predsednik republike ob vsakem državnem prazniku, ki mu dajejo z obiskom predsedniške palače nek pečat, tudi obiskovalci, danes ste to vi, zelo počaščen, na nek način vznemirjen, pomirjen, vedoč, da obstaja med nami neka nenadomestljiva vez, ki nas povezuje v eno trdno narodno in državljansko skupnost. Naj takoj povem mamicam, vsem družinam, ki so tukaj z majhnimi otroci, da smo še posebej veseli, da nas obiščete z otroci in če se bo kakšen dojenček danes oglašal, ga kar pustite, da se oglaša. To je čudovit zvok naše prihodnosti, nas osrečuje in upam, da bodo otroci, tako kot vi, enako doživeto danes šli skozi predsedniško palačo in videli kakšno lepo reč, ki jim bo zavedno ostala v spominu. Naj ob današnjem državnem prazniku rečem samo nekaj formalnih besed, preden se bomo po skupinah preselili in si ogledali prostore. Jaz vas bom kasneje počakal v moj predsedniški pisarni, vam bom tudi odgovoril na kakšno vprašanje, če se bomo zastavili. Ampak razumem, da je to predvsem danes izlet, da ste na nekem lepem, na nekih lepih počitnicah in da to ni strogo formalno vzeto. Prosim, počutite se kot doma. Otrokom pa pustite, da se malček razživijo. Če bodo dovolj pridni, dobijo na koncu tudi sladoled po tradiciji. Ker pridite sem, se bodo otroci, bomo odstranili te stole, usedli tukaj po tleh in tudi na svoj način doživeli ta obisk. Danes je državni praznik. To je praznik vseh Slovenk in Slovencev, vseh državljank in državljanov. Seveda, posebej se spominjamo naših prekmurcev in prekmurk, njihove želje, volje, da se priključijo matičnemu narodu, več kot 100 let mineva, kar jim je, nam je to uspelo, to danes slavimo. Prazniki so zato, da se spominjamo lepih, prelomnih dogodkov. Tak praznik je danes. Spominja nas na čas po prvi svetovni vojni, ko smo Primorci sicer izgubili za nekaj časa Primorsko, tudi del severa našega nacionalnega ozemlja, ampak pridobili na pariški mirovni pogodbi Prekmurje, nekaj, kar je zelo dragoceno. Prejšnje stoletje je oblikovalo naš narod še posebej. Bile so tri vojne, prva, druga, pa na koncu še osamosvojitvena. No, z osamosvojitveno smo na koncu obranili našo odločitev, da dobimo suvereno državo in danes jo imamo. Je v Evropski uniji, je v NATO, je varna, je mirna, se ukvarja z istimi skrbmi in problemi kot vse druge razvite države, ampak ima potencial, ima možnost, da postane domovina in dom teh naših ljubih otrok, v kateri bodo lahko mirno razvijali svoje talente in izsanjali svoje sanje. In to je naša dolžnost. Kot staršev in kot članov, pripadnikov te skupnosti, ki smo zdaj poklicani za to, da skrbimo za njo. Da to skupnost ohranjamo, jo gradimo, jo negujemo, pazimo na to, da je med nami čim manj sovraštva, čim več razumevanja, spoštovanja, več kot bo tega, več kot bo sodelovanja, bolj bomo previharili vse viharje, ki nas očitno čakajo tudi v tem stoletju. Kdo bi si mislil, da bosta dve največji državi v tem času v vojni v Evropi, pa sta. Seveda imamo glede tega kot vsi drugi skrbi, želimo si, da bi bil mir, pa ga morda še nekaj časa ne bo. Vse to bo imelo neke posledice tudi na naše življenje, ampak tisto, kar lahko sami naredimo in to je, da poskrbimo za neko čvrsto našo skupnost, narodno in državljansko, to pa lahko naredimo in si želimo ob tem prazniku, da bi v tem uspeli, ker samo na ta način lahko zagotovimo našim otrokom in njih otrokom eno varno prihodnost. Mislim, da nimamo dobene druge želje kot starši, kot da nam bi to vsem skupaj uspelo. Še enkrat vam želim, da bi se v palači imeli prijetno, lepo, ne skoparite s kakšnimi vprašanji, lahko so tudi težka, na ta ne bom odgovoril, tako da se počutite kot doma. Vam želim, da bi se lepo imeli, otrokom pa, da bi tako po svoje doživeli to palačo, tudi vam želim, da
me vprašate, karkoli želite, in tudi vam ne bom odgovoril, če mu boste vprašali kaj nerodnega. Gospa županja, vam se zahvaljujem za to lepo darilo. Čeprav razumem, so tukaj slike zadnjih 10 let, smo lahko videli, kako se staramo. Hvala vam. Imel sem posebno čas, da sem v Črenšovcih vsako leto na predvečer praznika položil venec. Tam me je pričakalo vedno ogromno ljudi. Želeli so se zahvaliti Kleklu starejšemu za njegov doprinos k temu, da je Prekmurje danes slovensko. To je bila čudovita prireditev, tudi sinoči ste organizirali prekrasno prireditev tam na travi za cerkvijo, zelo, zelo lepa doživeta prireditev. Hvala tudi vam, da se trudite in vsem drugim županjam in županom v Prekmurju, Prekmurcem in Prekmurkam, ki tako vzorno skrbite, da ta naša severovzhodna pokrajina ni samo lepa, ampak tudi tako zelo urejena.